Kot pravi pobudnica postavitve Jožica Verček, so morali najprej pridobiti soglasje župnika in zavoda za varstvo naravne dediščine za umestitev jaslic, glede na to, da je lipa zaščitena. To je replika jaslic patra Wolfganga Koglerja. To je pater, ki je delal zadnja leta življenja v Kartuziji Pleterje in je ustvarjal te glinene jaslice. Gre za povečavo in repliko teh jaslic, so trškogorske petkrat večje od izvirnih. Mojster Miro Rizmondo pa jih je oblikoval in izdelal iz monolitnega hrastovega debla. V višino merijo 2 metra, v širino 1,40 metra. Kot zagotavlja Verčkova, jaslice ne bodo poškodovale rastišča lipe. Na ta način, ko smo postavili te jaslice, bomo ohranili še bolj to lipo, kolikor časa bo pač stala po konci. V Sloveniji je sicer zelo bogata jasličarska kultura. Ampak v taki obliki jaslice v lipi pa nismo zasledili. Zato mi pravimo, to so edinstvene jaslice, to je turistična, kulturna in etnološka atrakcija na Trški gori. Obiskovalci lahko ob ogledu osvetljenih jaslic uživajo tudi v spremljajoči božični glasbi. Verčkova pravi, da bi jih želeli v lipi pustiti kar vse leto, saj bo drevo s tem tudi bolj zaščiteno. Ob tem se pobudnica postavitve zahvaljuje vsem krajanom za njihov prispevek.